Projekt Mladi glasba in prijateljstvo na Radio Maribor skupaj s skupnostjo dijaških domov Slovenije pripravljajo že 18 let. Značilnost teh srečevanj je to, da se lahko mladi predstavijo. Ne? Tu vidimo, koliko je te žlahtne ustvarjalnosti med mladimi v dijaških domovih in pa kakšen pomemben socializacijski prostor za odraščanje mladih je dijaški dom. Tu je toliko življenja, toliko radosti bivanja in to je naš namen, da to prikažemo. Povabilo k sodelovanju se je odzvalo 13 dijaških domov iz vse Slovenije. Predvsem se odzovejo tisti domovi, kjer je glasbena dejavnost res živahna v hiši. In predstavljajo se za svojimi glasbenimi prispevki. In gospod Petelinšek Tone iz Radija Maribor že 15 let skupaj z nami posname dveurno glasbeno oddajo, ki jo predvajajo na radiju. Deležili tega srečanja, da predstavimo dejavnosti, ki se izvajajo v dijaških domovih, in vljudno smo se odzvali vabilu gospe Starklove. Zelo veliko interesnih dejavnosti, med drugim tudi interesno dejavnost glasbene skupine, ki jo sam vodim. Imamo 7 glasbenih skupin in naj povem, da smo letos že posneli tretjo zgoščenko. Mi smo skupina 5 punc, svoje imamo, ko se uskladimo z urniki, ker smo pač drugače glasbenice in imamo zelenoporne urnike, drugače pa vadimo za sprostitev pa za zabavo. Pripravili smo 2 skladbi. Za mlade je to priložnost predstavitve talentov in znanja. Pomeni tudi to, da se lahko dijaški domovi predstavimo, kaj delamo, kako delamo in da mogoče pritegnemo katerega, ki še ni v domu, da bi se vpisal v dijaški dom. Zelo dobra izkušnja, da lahko tudi na glasbenem področju, glede na to, da smo glasbenice, pridobimo zelo dosti samozavesti ter poguma. Ja, pač to nam je dobra priložnost, da dobimo več izkušenj, pa da se malo pokažemo. Nekaj novega pač, izkušnja. Nastopili so tudi fantje dijaškega doma Ptuj, ki se pogosto predstavijo tudi na prireditvah, ki jih imajo v domu. Do konca in naprej je ezoterični roman o posmrtnem življenju, karmi, reinkarnaciji, angelih, avatarih in mojstrih modrosti. Zgodba pa pripoveduje o 2 junakih protagonistih. Eden junak, njegovo življenje v sponu, doživlja uspeh v privatnem življenju, v karieri, drugemu gre vse po zlu in potem se njune poti se srečata na Mariborskem mostu, potem pa več nič ni tako, kot je bilo, znajdeta se v svetu, ki ima je popolnoma tuj. Knjiga ponuja novodobne odgovore na vprašanja, odkot prihajamo in kam gremo. Moj namen je bil predvsem bralce seznaniti z ezoterično tradicijo in pa z novodobnimi nauki. Moj namen ni bil prepričevati v neko novo filozofijo ali svetovni nazor, ampak zgolj informirati bralce o nekih novih idejah. Avtor je začetnik slovenskega romana o borilnih veščinah. Piše tudi mladinske romane, znanstveno fantastiko, poezijo in publicistiko. Pred 30 leti so v Mariborski katedri v času študija objavili moje prve kratke znanstveno fantastične zgodbe in v tem obdobju sem napisal 20 knjig, od tega jih je 10 izšlo. Imam še ogromno teh knjižnih projektov, zamisli, idej, ponavadi se lotim po več romanov, skupaj jih začnem pisati in potem po 2-3 leta čakajo, da jih zaključim. In v tem obdobju nekje sem pisal in romane in publicistiko, temu sem se kar precej posvečal, zdaj pa nekje čutim, da je čas, da še se malo bolj literaturi posvetim in še napišem nekaj romanov, v katerih želim pač še neke določene ideje predstaviti pa zaključiti. Roman Do konca in naprej z 267 stranmi je izdalo društvo AVB Ptuj. Na kegljišču Data centra na Ptuju smo spremljali predzadnji krog tekmovanja v 3. slovenski kegljaški ligi Vzhod med Dravo in Ceršakom 2. Gosti so bili absolutni favoriti, a so zmagali tokrat zares po sreči. Glede na posamezne dvoboje je bil izid izenačen 3-3 in točke so za domačo ekipo priigrali Janez Čuš, Dušan Murko in Boris Premzl. Tako je zmagovalca odločilo večje število podrtih kegljev in tu so bili člani ekipe Ceršaka boljši, saj je bil izid 3-4
73 proti 3080 podrtih kegljev. Samo 6 kegljev nas je ločilo do zmage. Ekipa Ceršaka je bila boljša samo v število podrtih kegljev, sicer smo pa igrali 3 proti 3. Tako da so točke spet žal odšle gostom. Končni izid je bil 5 proti 3 v prid Ceršaka, a ptujski kegljači so tokrat dobro nastopili na domačem zahtevnem kegljišču. Tekma je bila, bi rekel, kar dobra. Napeta je bila vse skozi. Rezultat ni bil prav vrhunski, ampak glede na to, da je Ceršak na drugem mestu in se bori še vedno za uvrstitev v višji rang tekmovanja, mislim, da smo igrali pravzaprav odlično in žal je škoda, da nam je zmanjkalo teh 6 keglov do zmage na tekmi, ki pravzaprav je ena odločilnih tudi za naš obstanek v tej ligi tretji slovenski. Pogled na lestvico kaže, da so Ptujčani trenutno na 8. mestu z zbranimi 12 točkami. Tako so po ne preveč prepričljivih predstavah v nevarni coni za izpad iz vzhodne tretje lige. Res smo precej nihali, ampak razlog je tudi v tem, da so igralci poškodovani. Kozoderc ne igral zadnjih nekaj tekem že, ki je eden od naših glavnih igralcev. Potem ta mladi Golob je ni v pravi formi. Murko je bil dalj časa tudi po operaciji odsoten, tako da dejansko smo imeli kar precej smole glede tega tudi in verjamem, če bi bili tudi kompletni, da bi verjetno ta boj za obstanek že odločili verjetno prej kot pa v zadnjem krogu. V tem zadnjem 18. odločilnem krogu čaka kegljaški klub Drava tudi zahtevno gostovanje v Prevaljah, ko se bodo pomerili za obstanek z drugo ekipo Korotana. Zakon o finančni upravi med drugim predvideva reorganizacijo davčnih uradov oziroma finančnih uprav v okviru 12 statističnih regij. Tako bi bila samostojnost poslovanja davčnega urada Ptuj ukinjena in bi bil uvrščen pod upravljanje davčnega urada Maribor. Socialni demokrati Ptuj so za ohranitev finančne uprave na Ptuju, saj so mnenja, da predlog zakona ne vsebuje ocene vzdrževalnih stroškov služb, zato o realizaciji optimizacije stroškov ni možno govoriti. Dvomijo tudi v doseganje cilja po poenotenju služb, s tem, ko bi iz obstoječih 15 davčnih uradov vzpostavili 12 finančnih uprav. Uči namreč bode, da se ohranjajo finančni uradi, ki zajemajo 35 tisoč prebivalcev, ukinjajo pa uradi, ki zajemajo 85 tisoč prebivalcev. Socialni demokrati Ptuj so zato pozvali vse politične stranke in vodstvo mestne občine Ptuj k skupnemu angažmaju in pozivu pristojnih, da mora kakršnakoli reorganizacija potekati na podlagi utemeljenih argumentov, da ne bo nastalo več škode, kakor koristi. V dveh prireditvenih dneh je zapelo blizu 800 učencev iz 18 osnovnih šol širšega ptujskega območja. Otroci in zborovodje so vsem, ki so jih prišli poslušati, predstavili celoletno delo v pevskem zboru. Čutim, da je to nuja in potreba, sploh po današnji družbeni klimi. Starši želijo svoje otroke videti, želijo jih slišati, želijo vedeti, kaj počno. Otroci radi nastopajo. Glasba pa je ta segment, ki daje veliko lepote in je ta trenutek najbolj potrebna. In otroci imajo največ lepega, se mi zdi, prav v pesmi, ki jo zapojajo sebi in tudi nam poslušalcem. Zbori so se ob klavirski spremljavi predstavili s tremi pesmimi. Ena je bila ljudska, druga umetna slovenskega avtorja, tretja pa poljubna. Kar pa je res novost, je pa to, da se odvija tukaj v gimnazijski dvorani. Do sedaj smo vedno bili po telovadnicah, recimo, ali pa še v tistih starih časih, ko smo še prepevali v veliki dvorani Narodnega doma. No, letos pa smo rekli, da je čas, da tudi najmlajšim pevcem pokažemo, kako je nastopati v kulturni dvorani, v kulturnem vzdušju. Tako da vzgajamo tako pevce, kot pa tudi po svoje, tudi publiko. Otroški zbori postavljajo temelj zborovodstva v osnovnih šolah. Ki ima zelo lepo tradicijo, že vrsto let, kajti na šolah deluje
jo štiri kategorije teh zborčkov. In to so bili res tisti najmlajši, ki se prvič podajo na pot zborovske pesmi in tudi na tale oder. Čez 14 dni se bodo na reviji predstavili mladinski pevski zbori, ki ne pojejo samo dvoglasno, temveč že tri in štiri glasno, za kar pa je potrebnega še več dela in truda. Od nezemeljskih angelov v lanskem letu letos k zemeljskemu. Tako bodo rdeča nit bralne značke za odrasle živali. Med 21 knjižnimi naslovi bodo morali odrasli bralci prebrati vse 7 knjig za osvojitev bralne značke. Glede na dobre odzive iz preteklih let ni strahu, da bi to predstavljalo težavo. Ponavadi pokažejo statistike in o čemer govorijo kolegi iz knjižnic, knjige so na mah dobro in takoj izposojene. Tudi tiste, ki so prej ležali na policah, pa je bralni seznam bil tisti, ki je bralce spodbudil, da sežejo po tej knjigi. Vendar bistvenega zvišanja števila okoli 100 bralcev ne pričakujemo. Poslanstvo bralne značke je izjemnega pomena, se je odraslih bralcev veliko manj kot otrok. Slednji namreč berajo v kar 70%. Okrog 150,000 bralcev letno v Sloveniji, v zamejstvu in nenazadnje tudi pri zdomcih. Pri odraslih pa se vse malce zaplete, kaj ne da, in vsakrat otroku soli pamet, ko sem jaz bil toliko star kot ti, sem tudi rad bral. Zdi se mi, da če pa tudi odrasli berejo za bralno značko, so lep zgled, saj otroci se pa učijo po zgledu. Bralca sta k branju pospremila člana zasedbe Midva, tako z glasbo kot tudi v besedi. Njune pesmi so namreč že leta 2002 išle v zbirki z naslovom Midva pišema poezije, Bori jih pa riše. Eno ju je slišati in peti, kako pa se bere. Ti najni teksti so zelo primerni recimo za tako umirjene branje, branje ob kosilu, recimo na WC-ju, zdaj, da bi človek rabo neki mir knjižnice za to, da bi se lahko poglobil v najne stihe, jaz mislim, da bi bilo skoraj da malo pretenciozno zahtevati od njega. Čemu pripisujete svoj uspeh na glasbeni sceni? V pravi meri obojega, v dosti zanimivi glasbi, v besedilih, ki imajo nekaj v sebi, pa v enem takem preprostem pristopu, v katerem se večina poslušalcev prepozna in ga ima zaradi tega raje kot nekaj, kaj deluje bolj izumetničeno. Literarno glasbeni večer, ki je prinesel obilo smeha, pa takšnih in drugačnih resnic ter modrosti, je odrasle bralce pospremil novim knjižnim izzivom naproti. Do zaključka v mesecu decembru bodo v družbi dobrih knjig in prijetnega branja. Na letni produkciji baletnega oddelka se je predstavilo okrog 80 učenk in učenec. Priprave na prireditev so izgledale tako, da smo se najprej razgibali, potem smo naredili nekaj vaj, ki so nam delale težave, potem pa začeli vaditi. Prve vaje pred predstavo nam je učiteljica razložila, kako sledijo vaje na predstavi, pač na nastopu, potem pa smo si najprej polovice naučili in tisto ponavljali, dokler nismo znali, potem pa smo še nadaljevali, da smo se celo naučili. Meni se zdi nastopa zelo zanimivo, saj lahko pač pokažemo, koliko znamo. Je fajn, ker pokažeš tisto, kaj si v tistem letu delal. Pouk baleta izvajajo po osnovnem programu za balet, zato potekajo treningi 2-3 na teden. Mi izobražujemo otroke skozi celo osnovno šolo. Začnejo enako kot v osnovni šoli pri 6 letih in zaključijo baletno šolanje tudi takrat, ko zaključijo osnovno šolo, preden grejo dalje v srednjo. Razdeljeno je pa v 2 dela, se pravi plesna pripravnica. To so otroci od 6-9 let, kjer pač se bolj pripravljamo na baletne korake in potem balet, ki traja potem od 9-14 leta. Naše vaje so malce zahtevnejše kot ostale, tudi malce se mučimo in šivicamo zraven. Drugače pa se vse skupaj zelo zabavamo, imamo splete so se prijatelstvo med nami in rada hodimo v baletu.
Pri urah baleta otroci razvijajo plesne in gibalne veščine in krepijo motorične sposobnosti. Jaz rada hodim k baletu, ker se pri baletu zabavam, imam dosti prijateljic, pa nekateri mi pravijo, da sem zelo nadarjena za ples. Zato, ker je fajn, dosti prijateljic imam, razgibavam se, pa ker je učiteljica vrede. Zato, ker mi je to kot šport in je kot sprostitev. In tudi zaradi tega, ker sem že po televiziji gledala, kako plešal in mi je zelo fajn, ker je miren ples. Pisala me je mami, zato ker nisem imela najbolj ravne hrbtenice, zato sem si jo popravila, zato še hodim, zato ker sem vesela. Jaz sem se odločila, da bi hodila k baletu, zato ker ko sem po televiziji gledala, kako lepo baletke plešajo, pač mi je bilo to všeč. Minuli četrtek in petek so mladi baletniki skozi različne plesne točke predstavili pridobljeno baletno znanje. Mladi ptujski strelec z zračno pištolo Sašo Stojak je v Moskvi nastopil v mladinski konkurenci na evropskem prvenstvu v streljanju. Na strelski liniji je bilo 59 tekmovalcev, med katerimi je bil najbolj natančen Ukrajinec Pavlo Korostilov, medtem ko je z zelo dobrim nastopom in nastreljenimi 563 krogi Stojak zasedel 26. mesto. Mislim, jaz sem zelo zadovoljen z rezultatom, saj sem na evropskem prvenstvu naredil svojo poprečja, ker mislim, na domačem terenu recimo streljam poprečno 565 krogov, jaz sem na tekmovanju naredil 563 krogov in to je, za mene je to odlično, no, sicer za to tremo, ki sem jo nekako premagoval na tekmovanju, mi je odlično, pač, mišlo. To je poprečen rezultat sezone, drugače pa sem pa v bistvu prepričan, da bo Sašo svoje delo nadaljeval in bo seveda na naslednjih večjih tekmovanjih dosegel še više rezultatov. Član strelskega kluba Ptuj je leta že nastopil na mednarodni tekmi v Minhnu, a nastop na evropskem prvenstvu v streljanju je bilo njegovo največje tekmovanje do sedaj. Sem imel tremo, roka se mi je tresla in tisto sem probal nekako premagati, sicer mi je tudi uspelo. No. Tako malo sem tudi med serijami počival. Recimo vsake dve serije sem odstrelil in malo počival, tako se umirim, se vsedam in malo zadiham in potem se spet postavim na linijo in glavno probam po svojih najboljših močeh odstrelati. Stojak sodi med najbolj nadarjene slovenske strelce z zračno pištolo, kar dokazuje na vseh tekmovanjih v zadnjih letih. Ja, vsekakor je bilo vloženo veliko truda in časa, da sem prišel na to tekmovanje in sem bil na začetku sem bil presenečen, da so me izbrali za to ekipo in za mene to pomeni velik uspeh. Saj je to za mene dodatna motivacija, da se še naprej bolj trudim in probam dosegati čim boljše rezultate. Jaz upam, da je, oziroma kot je že sam dejal, je nekaj izkušnj vsekakor nabral, nabiramo jih vedno z vsakim tekmovanjem, kjerkoli, na kateremkoli nivoju. In upam, da samo gradimo. Odličen strelec je že do sedaj veliko treniral, da je prišel do vstopnice za nastop na evropskem prvenstvu v Moskvi. Tam si je potihem želel priti med prvih 20, a tudi 26. mesto ob njegovem debitantskem nastopu na tako velikem tekmovanju je lep uspeh.